Kakšne so omejitve, s katerimi se srečujemo v času pandemije, je, da ja, pač studio se je v tem času zaprl, ker enostavno zaradi pač preprečevanja oziroma širjenja virusa smo lahko samo to storili in pa vsekakor pač po navodilih, da, kakšne so omejitve, s katerimi se srečujemo. Kakšne so trenutno omejitve, s katerimi se srečujemo? In kako se z njimi soočamo. Ja, v bistvu najslabša omejitev je to, da smo morali studio zapreti in vadbe s tem pač tudi zamrzniti oziroma prekiniti. Ampak ker se mi kar tako ne damo, smo te vadbe preselili online in jih izvajamo virtualno, se pravi preko spleta, preko Zoom aplikacije. Vsekakor se strinjam, da vadba preko Zooma oziroma preko spleta ni enaka vadbi v studiu, ker smo le ljudje bitja, ki želimo dotika, toplote, nasmeha, družbe, pač enostavno energije v samem prostoru. In ker smo pač primorani sedaj delati online, smo se odločili, da bomo ponudili alternativne programe. Za vse, ki imate drogove doma, izvajamo privat ure oziroma skupinske ure drogovih oziroma pole dance in pa aerial hoop, se pravi vadbo na obročih. Za vse ostale, ki pač žal tega nimate, bi pa pač priporočam, da se nam pridružite na ostalih vadbah, kjer je vadba prilagojena glede na sposobnosti oziroma prostorske sposobnosti, ki jih imamo in omejitve, z katerimi smo pač primorani zadržati. In ja, vadba poteka za otroke, za odrasle, otroci imajo pač vadbo dvakrat na teden in imajo v bistvu vključeno vaje za moč, vaje gibljivosti in gimnastične vaje, medtem ko odrasli pač imajo potem funkcionalno vadbo oziroma fit program in pa flex body oziroma gibljivost. Ja, potem so še ure pole dance, kot sem že omenila na začetku, in pa dejansko ostajamo v čim večjem kontaktu tudi s tistimi, ki pa si te stvari ne morejo privoščiti oziroma nimajo časa ali pa jim situacija sama ne omogoča zaradi kakršnih koli drugih razmer, jih vsekakor pokličemo in pišemo SMS, ostanemo v kontaktu, napišemo kakšen mail. Ja, in nismo pozabili na nobenega od njih, ker nam je vsaka oseba, katera je bila sedaj pri nas, res ogromno pomeni in želimo čim prejšo vrnitev na studio, kjer bomo ponovno z vso energijo, vso voljo in željo po tem športu in kakršnemkoli drugem športu pri nas tudi delali. In jaz mislim, da enostavno moramo zdržati to in potrpeti stvari, si prilagoditi situaciji, kjer je sama sem mnenja, da če vsaj malo ne pomigamo in se dejansko ne, nismo pač fizično aktivni, pač to, da ne ohranjamo nekaj, kar smo do zdaj že imeli, se te stvari izgubijo in potem povratek je malo težji, zato smo se mi odločili, da te stvari prenesemo online in to tudi delamo naprej. Ja, je to tako rekla, ostanite pozitivni, vse stvari se bojo vrnili v normalno stanje, če ne čez kakšen teden, dva, pa če žal čez kakšen mesec, dva, verjamem, da zato našo zvrst industrije ni najboljša, varianta, ampak bomo zmogli to skupnimi močmi in res si želim čim prej, da se ponovno vidimo v našem studiju oziroma vi v vašem studiju, če ste na drugem koncu sveta, vsekakor. In ja, dajmo zdržati to, pa se vidimo kmalu.